Pozdravljeni, dragi otroci! Ponovno dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Le kdo ne pozna prikupne majhne sove z velikimi očmi, ki je želela biti nekaj posebnega in se je kar čez dan odpravila na potep. A na svojem preletu je srečala prijazno račko ter tudi lačno lisico. Le kako se je zgodba razpletla? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Sovica Oka, ki jo je napisala slovenska pisateljica Svetlana Makarovič. To je bila taka sovica, ki je imela velike, velike oči. Drugače pa je bila čisto majčkena, ker je bila še mladiček. Imela je še 3 sestrice, ampak nobena ni imela tako velikih oči. Zato je samo ona dobila ime Oka. In kadar je Oka postala radovedna, in to se je zgodilo najmanj 33krat vsako noč, ko je letala okrog po gozdu, kadar je torej postala radovedna, so njene oči postale še večje in so bile tako ogromne in živahne, da tega skoraj ni mogoče opisati. Vsak večer je oče Sovir zaskovikal: "Alo, sovice, vstanite, gremo na lov." "Gremo na lov, gremo na lov, krila razprimo, poletimo." So se razveselile sovice in odprhutale v noč. Kajti sove letijo po noči in zato je zanje večer to, kar je za druge živali jutro. In zato zajtrkujejo zvečer, ko si nalovijo zadosti hrane. Ampak sovica Oka je imela svoje muhe. Nekega večera se je ni ljubila vstati. Odprla je eno oko, poškilila čez rob gnezda, na široko zazehala in spet zaspala. "Kaj se pa to pravi? Poglej, očka, Oka pa kar spi," so zavreščale njene sestrice. "Oka, pohiti, gremo na lov," je zarohnel oče Sovir. Oka pa je kar nekaj zagodrnjala sama pri sebi in spala naprej. "Prav, še žal ti bo," je rekel Sovir in odletel v gozd, sovice pa tudi. Pa Oka? Oka je kar spala in spala. Njene sestre so si nalovile hrane za zajtrk, se najedle, potlej pa so v mesečini letale med drevesi in se igrale razne sovje igre, metale v spečo oko češarke, ona pa je kar spala in spala. Zjutraj so utrujene sovice in njihov oče prileteli v domače gnezdo in zaspali. Takrat pa se je mala Oka prebudila, odprla je oči in zamežikala proti nebu. In je bila naenkrat čisto budna. Hitro se je danilo. Sonce se je že zalesketalo na rosnem listju. Oka je bila vsa iz sebe od začudenja, saj še nikoli poprej ni videla belega dne, sonca pa še manj. Potlej pa je rekla: "Kaj takega? Nikoli si ne bi mislila, da je dan tako lep. Dosti bolj mi je všeč dan kakor noč. Zakaj pa ne bi kar zmeraj po noči spala, podnevi pa letala okrog? Res, zakaj pa ne? Kaj pa koga briga? Jaz sem sovica Oka in počnem to, kar se mi zdi." Seveda njene oči niso bile vajene močne svetlobe, zato si je boš naredila sončna očala iz 2 bukovih listov in si jih nataknila na kljun. Poletela je iz gnezda. Letala je po gozdu in se čudila in se smejala in se spet smejala in se spet čudila. Na jasi je zagledala mladega zajčka, ki se je tako prestrašil, da je kar vznak padel in zavreščal: "Mamica, mamica, joj, sova me bo, sova sredi belega dneva." "Kaj pa vreščiš?" je bila užaljena Oka. "Ali ne vidiš, da sem tudi jaz mladič? Raj se igraj z mano, hočeš?" Ne znam se igrati s sovami. Še nikoli se nisem igral z nobeno sovo.
Mamica, mamica, sova me bo. Solice pojdi, mu je zabrusila Oka. Kar pojdi lepo domov k mamici, pa naj te uči kvačkati, vse za kaj drugega tako ali tako nisi. Kakšen strahopetec si, sram te naj bo. Zajček se je potuhnil pod grm in se sploh ni več hotel pogovarjati. Oka pa je slabe volje odletela med bukovje. Nenadoma pa se je zazdelo, da sliši oddaljeno grmenje. Pa da ne bo ni vihta, jo je zaskrbelo. Ampak nebo je bilo jasno, niti oblačka ni bilo na njem, pa se je spet zaslišalo. Le kaj bi to bilo? Se je spraševala Oka. Jaz pa vem, kaj je bilo in vam lahko tudi povem. Čisto blizu, za grmom, je sedela velika lisica, lačna lisica. In tej lisici je tako močno krulilo po praznem želodcu, da se je slišalo kot grmenje. Tedaj je lisica zagledala sovico in oči so se ji zeleno zalesketale. In iz gobca so se ji ulile sline, tako da je komaj spregovorila. Kako lepa sovica, pravi biser lepote. Kaj pa počneš tam gori na veji, ti prekrasna živalca? Nič ne počenjam, kar tukaj sem, je zmedeno odgovorila Oka. Ali si ti meni rekla, da sem biser lepote? Biser lepote, seveda, to si ti, kdo pa drug? Se je slinila lisica. Če bi lahko prišla še majčkeno bliže, pa bi te bolje videla, bi bila zame to največja sreča. Pa nič za to, kar tam vodi. Čeprav sem nekoliko kratkovidna, mi je vendarle jasno, da si najlepša sova, kar sem jih kdaj videla. Oka je nagnila glavico in rekla: pa se ti ne zdi, da sem čisto navadna majhna sova? Že mogoče, da imam izredno velike oči. Neverjetno velike, je rekla lisica. In mogoče se mi perje res za spoznanje malo bolj sveti kot drugim sovam. Za spoznanje? Lesketa se, da jemlje vid, je zavpila lisica. Ali res? Eno mogoče. In mogoče je moj kljunček res nenavadno majčken in lepše zaokrivljen, ampak to gotovo ni nič posebnega. Lisica se je vrgla na hrbet in se valjala sem in tja. Kaj pa govoriš, da to ni nič posebnega? Tvoj kljunček je kratko malo prečudovit. In kako lepo se smehljaš in kako lep glas imaš. Res škoda, da nočeš priti malce bliže k meni. Pa kaj, saj vem, da si plašna živalca in nikoli ne bi zbrala toliko poguma, da bi se mi približala. To je Oko vznejevoljilo. Kdo pa pravi, da sem plašna? In kdo pravi, da nimam poguma? Upam si priti bliže, čisto blizu tebe si upam, da veš. Lisica je sedla in zmajevala z glavo. No, otrok, saj veš, da se le malo postavljaš. To ni lepo. Nič se ne postavljam, se je razjezila Oka. Kar poglej me. Zaprhotala je z veje. Tedaj pa je lisici spet z vso silo zakrulilo po želodcu. Oka se je prestrašila in se vrnila na vejo. Tako se sliši, kot da bi komu krulilo po želodcu, je rekla. Se ti zdi? Meni se zdi, da grmi. K dežju se pripravlja, je zazehala lisica in se zvito zagledala v daljavo. No, jaz zdaj grem, je še dodala. Kam pa greš? Je zanimalo Oko. Nekam, kjer je neverjetno lepo, je rekla lisica. Saj bi te povabila s seboj tja, pa kaj, ko vem, kako se majhne sovice bojite tako velikih živali, kakršna sem jaz. In lisica se je delala, kot da misli oditi. In Oka, radovedna kot je bila, je sfrlela z veje naravnost lisici v gobec. In že se je lisica držala med zobmi njen pernati repek in je renčala in skakala in hotela Oko zgrabiti še s kremplji. In na vso srečo so se ji tako na debelo pocedile sline iz gobca, da so ji strašni zobje zdrsnili na mokrem Okinem perju in se je sovica izmuzila in čisto nora od strahu sfrfotala na bližnje drevo. Kako je bila lisica jezna! Kako se je tolkla s tacami po glavi!
kako je renčala in preklinjala in psovala. In zdaj je bilo Oki končno jasno, da z lisicami ni dobro imeti opravka. Še zmeraj je bila na pol trda od strahu, ko je le zbrala toliko moči, da je odletela stran od tod, čim dlje v stran. Ob gozdni stezici pa je ležal majhen ribnik. Po njem je čofotala divja račka, plavala je sem in tja, veselo je gagala in si prepevala, se malo potopila, pa spet dvignila glavico in se otresla. Oka je sedla na grm ob ribniku, še vsa zasopla in objokana. Šele sedaj se je spomnila, da je njeno perje vso zlepljeno in omazano od lisičje sline. Pomislila je, da bi se tudi ona lahko malce okopala in osvežila v ribniku. Ampak kako le? Hej, račka, nekaj mi povej, je zaklicala. Račka je začudeno pogledala Oko. Ga, ti si vendar sova, je rekla. Ti bi morala zdaj spati, ne pa letati naokoli. Kakšen red pa je to? Gaga? Kaj pa te briga? Se je ujezila Oka. Jaz sem sovica Oka in počnem, kar se mi zdi. Nihče mi nič ne more, da veš, še lisici sem ušla. Lisici? Tega ti pa ne verjamem, je zagagala račka. Mislim, da se samo važiš in se postavljaš in si nekaj izmišljuješ. Gaga. Ni res, jaz sem sovica Oka in zmorem vse in znam vse in vse si upam in tako, da vse znaš, da si vse upaš, ga, ta je pa bosa. Če res vse znaš in si vse upaš, pa pridi k meni v ribnik in malo zaplavaj, kot znam jaz. Gaga? Sej to sem že ves čas nameravala, je rekla Oka. Samo najprej mi moraš povedati, ali je plavati lahko ali težko. Gaga, čisto lahko je rekla račka. Kratko malo greš v vodo in plavaš, to je vse. Gaga? Sovica je skakala po bregu sem in tja in se ni mogla odločiti. Ko je gledala račko, se je zdelo plavanje čisto enostavno. Ko pa je hotela sama v vodo, se je zazdelo spet težko. Nazadnje pa se je odločila, ker se je ogabna lisičja slina zlepila na perju in je bila že vsa živčna zaradi tega. Hop! In se je vrgla v vodo. In v trenutku je spoznala, da plavati še malo ni enostavno, vsaj za sove ne. Na lepem je bila pod vodo in se je obupno borila za zrak. Potlej pa je njeno premočeno perje postalo težje in začela se utapljati. Račka je videla, kaj se dogaja in se je zelo prestrašila. Brž se je pognala k sovici in je v zadnjem hipu potegnila na suho. Sovica se je otresla, rekla pa ni nič, ker je bilo sram. Trgetala je, dokler se ji ni perje posušilo, potlej pa je kar v tla gledala in molčala. Nazadnje pa je račka rekla: Ga, si kaj jezna, ker sem te izzivala? Saj si me tudi rešila, je zagodrnjala Oka. No, zdaj pa adijo. Ko se je sovica Oka vrnila domov, je že legel mrak. Oče Sovir je bil čisto iz sebe od skrbi za svoje oko. Sestrice pa si niso upale na glas skovikati. Vsi so mislili, da se je Oki moralo zgoditi nekaj strašnega. Mogoče jo je kakšna divja zver požrla, mogoče je utonila. In seveda so bili vsi zelo veseli, ko je prifrfotala v domače gnezdo. Pa tudi jezni. Hod si se potepala, smrklja! Jo je nahrulil oče Sovir in jo kavsnil po glavici, ampak seveda ne premočno. In potlej je morala Oka pripovedovati in pripovedovati, kaj vse je doživela v enem samem dnevu. In najbrž še zdaj pripoveduje. Ampak ker pripoveduje stvari, ki jih mi zdaj že vemo, naj se pravljica tukaj konča. Hej, pa sej še že večeri? Kako pa da ste še zmeraj po konci? Alo, spat, sej niste sove? Ja, še dobro, da se je tej lesovici ni kaj pripetilo. Priznam, da me je kar malce zaskrbilo, ko se je Oka tako na hitro znašla v lisičinem gobcu.
pa še utonila je skoraj. Uboga Reva. No, je pa res, da si je Oka pridobila številne nove izkušnje in sedaj bo zagotovo vedela, s kom ni dobro zobati češenj. Lahko pa tudi, da se je odločila, da bo raje letela naokrog kar po noči, tako kot to počnejo vse sove. No, skoraj vse. Otroci, vabljeni, da prisluhnete še pravljici Sovica Jokica, ki vas prav tako čaka v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Pozdravček prav vsem. Čau, čau. Ja, si bila pa res pogumna, veš? Ja. Bravo. Pozdravljeni, dragi otroci. Veseli me, da smo ponovno skupaj v mojem knjižnem kotičku. Le kaj se je zgodilo v gozdu, da majhna sova kar ni hotela nehati jokati? To pa sedaj še mene zanima. Saj je v gozdu vedno umirjeno in pomirjajoče. Udobno se namestimo in prisluhnimo pravljici z naslovom Sovica Jokica. Nekega meglenega dneva se je v gozdu zaslišal presunljiv jok. Živali so najprej pomislile, da se je vrnil volk Vilbur, ampak stari volk Vilbur je bil že dolgo mrtev. Ježek je nabrusil bodice in se odpravil pogledat. Če bo nevarno, se še vedno lahko zvije in zbode napadalca. Jok je bil vedno glasnejši. Ježku so prišli na misel hudobni gozdni duhovi in Vilbur. Toda ko se je tiho prismukal mimo zadnjega grma, je našel nekaj drugega. Našel je majčkeno sovico. Čisto navadno majčkeno sovico, ki se je drla tako glasno, da takega joka Ježek še ni nikoli slišal. No, jo je miril. Kaj pa je? Kaj se je zgodilo? Si padla iz gnezda? Mala sovica je odkimala in jokala naprej. K njej je priletel vran. Kaj pa je? Bi se rada igrala? Prinesel je nekaj pisanih kamenčkov in jih položil v travo pred sovico. Gotovo ti je dolg čas. Mečiva kamenčke. Ampak mala sovica je odkimala in jokala naprej. Tedaj je v grmovju zašumelo in k sovici je priskakljala veverica. Ja, kaj pa je? Si lačna? V kljun je vtaknila najlepši lešnik. Ampak sovica ga je izpljunila in neutolažljivo jokala naprej. Sove ne jedo lešnikov, ti brihta, sta rekla Ježek in vran. Prav takrat pa je iz zemlje pokukal krt. Ja, kaj pa je? Nehaj notuliti. Podaril ti bom nekaj lepega. Zlezel je iz rova, tekel po travniku sem ter tja in se vrnil z venčkom iz najbolj pisanih rož. Obesil ga je sovici okrog vrtu. Ampak mala sovica je odkimala in jokala naprej. Prilezel je stari rogač. Strogo je pogledal sovico in zahreščal. Kaj pa je? Zakaj se pa tale tečka dere? In zakaj vas podi naokrog? V mojih časih se to že ne bi zgodilo. Naj te nekaj ščipnem, ha? Zlezel je bliže in grozeče rožljal s svojimi velikimi kleščami. Ampak mala sovica je le odkimala in jokala še glasneje, veliko glasneje. Zdaj pa imaš, so se razjezile živali. Uboge male sovice ne bi smel tako prestrašiti. Saj je nisem hotel, le šalil sem se, je skrušeno mrmral stari rogač. Na bližnjem drevesu je odkril veliko zapuščeno pajkovo mrežo in jo privlekel bližje. Pomagajte mi, no, privezali bomo tole mrežo in revico malo pogugali, to ji bo prav gotovo všeč. Jokajočo sovico so z venčkom vred posadili v mrežo. Vsi so poprijeli in jo zagugali, da je bilo veselje. Debeli krt je zabrundal celo v spavanko za krte. Ta mala sovica je še kar naprej jokala.
kar naenkrat pa je zletela iz mreže. Naravnost pod mamino perutko. Mamica jo je stisnila k sebi in rekla: "No, jokica moja, spet jokaš. Ja, kaj pa je? Zakaj jočeš?" Ježek, vran, veverica, krt in rogač so napeli ušesa. Prav to bi namreč tudi oni že ves čas radi izvedeli. Mala sovica je smrknila, nehala jokati, pogledala drugega za drugim in tiho čivknila: "Sem pozabila." No, tale pravljica me je pa resno smejala. Najverjetneje bi se vaši starši kar strinjali z menoj. Namreč se zgodi, da tudi mlajši otroci včasih jočejo in tulijo, pa še sami ne vedo zakaj. Ampak priznati pa moram, da so prav vse živali stopile skupaj, skušale nekako pomiriti sovico in preusmeriti njeno pozornost. A tokrat jim žal ni uspelo. Še dobro, da je sovica nehala jokati, ter da je v gozdu spet vse mirno. Otroci, pobrskajte po kanalu Moj knjižni kotiček in prav zagotovo boste našli še kakšno zanimivo pravljico. Lepo se imejte do prihodnjič. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Tokratna pravljica nam bo predstavila zvito lisico, a vse ne bo šlo po njenih načrtih. Le kaj bi lahko šlo narobe, saj so lisice znane po tem, da so zvite ter pretkane. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom O lačni lisici, ki je napisala slovenska pisateljica Mojceja Podgoršek. Sova je vsem prebivalcem Mahovega gozdička poslala obvestilo. Ob 7. zvečer bo sestanek na gozdni jasi. Vabljeni medved, volk, lisica, zajec, veverica, polž in jež. Dolga in huda zima bo, je rekla sova, ko so se živali ob dogovorjeni uri zbrale na gozdni jasi. Vsak mora priskrbeti toliko hrane, da nas bo gostil 7 dni. Tako ne bomo privarčevali samo pri hrani, ampak tudi pri kurjavi. Je vse natančno izračunala sova. Če prav razumem, se je oglasila lisica, ki se sovo ni strinjala, boste ves teden prav vsak dan jedli pri meni? Tako je odgovorila sova. 7 dni bomo jedli pri tebi, potem 7 dni pri volku, naslednjih 7 dni pri medvedu in tako naprej. Vsi bomo prišli na vrsto. Ampak polžu ne bo uspelo pravočasno napolniti shrambe, je protestirala lisica. Polžu, ki poje najmanj, ne bo treba skrbeti za hrano, ker se je strinjal, da ne bo kuhal, je razložila sova. Živali so razpravljale še pozno v noč, na koncu pa so se vendarle dogovorile, s čim bodo napolnile shrambe, da po zimi ne bodo lačne. Lisici pa njihov dogovor ni bil prav nič po godu. Zadolžili so jo, da mora priskrbeti 20 kg grozdja, 15 kg jagod in 5 kg malin ali drugih gozdnih dobrot. Ne mislim garati, si je rekla lisica. Zima mogoče sploh ne bo tako huda, kot pravi sova. Toda zima je prav kmalu potrkala na vrata. Pritisnil je mraz in gozd je prekrila debela snežna odeja. Vse živali, razen lisice, so pravočasno napolnile svoje shrambe. In ker v gozdu ni bilo najti nobene hrane več, je sova z žrebanjem določila vrstni red gostovanja. Prvih 7 dni so se gostili pri medvedu, potem pa pri volku, ki je imel zares obilno zalogo okusne hrane. Nato je prišla na vrsto lisica. In čeprav je bila njena shramba povsem prazna, je ni prav nič skrbelo, s čim bo pogostila svoje prijatelje. Si bom že kaj izmislila, dovolj sem zvita.
si je mislila lisica, potem ko se je zadnjega večera pri volku do sitega najedla. Jutri pridemo k tebi, jo je spomnila sova. Vem, vem, je zastokala lisica in se začela zvijati od bolečin. Ja, kaj pa ti je? Se je začudila sova, saj je bila lisica še pravkar zelo živahna. Boli, tako me boli, moj trebuh, joj, kako boli. In tako spretno se je pretvarjala, da je živali zaskrbelo za njeno zdravje. Ni prijetno, če te boli trebuh. Se je za lisico zavzel jež in živali povabil, da namesto k njej naslednji dan pridejo kar k njemu. 7 dni jih je tako gostil jež, lisica pa se je zadovoljno hihitala in nazdravljala svoji zvitosti. Ves teden se je pretvarjala, da je bolna, zato so ji hrano prinašali kar na dom. Jaj, še vedno sem bolna, je stokala, ko je minilo 7 dni in bi morala gostiti svoje prijatelje. Tudi tokrat so ji dovolili, da ostane doma in počiva. Nosili so ji najboljšo hrano, da bi le ozdravela. Toda po 2 tednih ji še vedno ni bilo nič bolje. Vročina me kuha, je hlinila svojo bolezen. Živali niso vedele, kako naj pomagajo ubogi lisici, zato je sova sklicala posvet. Kadar me napade bolezen, sem najraje sam, je svoje izkušnje povedal polž, jež pa mu je prikimal. Bolezen preženem tako, da ničesar ne jem, je dejal volk, ki se je spoznal na naravno medicino. Post bo zagotovo pregnal njeno bolezen, se je z njim strinjal medved, zajec pa je dodal. Obilna hrana ni pripomogla k njeni ozdravitvi. In ker je bila veverica enakega mnenja, je sova razglasila, da bodo lisici, da bi hitreje okrevala, prenehali prinašati hrano. Joj, pa brez hrane me bo pobralo, je glasno stokala lisica, ko je ugotovila, da se je znašla v težavah. Po 3 dneh je bila že tako sestradana, da je še komaj hodila. In postalo je žal, ker ni napolnila shrambe. Zadnjimi močmi se je odpravila iz hiške, da bi si poiskala kaj za podzob. Toda gozd je prekrivala debela snežna odeja. Njene tačke so skoraj pomrznile, ko je stikala za čem užitnim. Toda našla ni prav ničesar. Že se je hotela vrniti v hiško, ko je do njenih nosnic priplaval čudovit vonj. Tako omamno je zadišalo, po vroči juhi in začimbah. Noge so jo kar same nesle naprej, vse dokler ni prišla do zajčje hišice. Kar bo, pa bo, si je rekla in potrkala na vrata. Zajec, ki je gostil svoje prijatelje, je odprl vrata. Jo, kaj pa ti tukaj? Se je začudil, ko jo je zagledal. Premražena lisica, ki je bila zaradi večdnevne lakote zares videti bolna, ni vedela, kaj naj reče. Zajcu se je zasmilila in prijazno jo je povabil naprej. V hiški je bilo prijetno toplo in lisica je stopila bližje k ognjišču, da bi si ogrela prezeble tačke. Ob pogledu na hrano so se ji pocedile sline in v trebuhu je od lakote glasno zakrulilo. Si ozdravela? Je bil presenečen polž. Še vedno si videti bolna, se je začudila veverica. Lisica pa je bila preveč sestradana, da bi še naprej lagala. Zato je vse priznala. Presenečene živali so staknile glave, da bi se dogovorile, kaj bodo storile. In nazadnje so se odločile, da bodo lisici v zameno za hrano naložile delo. Tako je morala lisica odslej čistiti tla in pomivati posodo. Sova je imela prav, je godrnjala, medtem ko je ribala umazana tla. Zima bo res dolga in huda. Potem pa je na tihem sklenila, da si bo za prihodnjo zimo shrambo do vrha napolnila. Ja, zelo zanimiva pravljica, kaj ne?
In vesela sem, da je lisica naposled le priznala svojo napako in pomagala pospravljati ter sklenila, da si bo za prihodnjo zimo le pripravila shrambo z veliko dobrotami. In pa vse pohvale sovi za sijajno idejo. In tako so bile živali site, pa še družile so se in si polepšale hladne zimske dni. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa prisluhnite še ljudski pravljici Mojca Pokrajculja, kjer je lisici uspel njen zviti plan. In tako imajo še dan danes zajčki sprednje tačke krajše od drugih. A so pa zato mnogo hitrejši. Uživajte, lepo se imejte in lep pozdravček prav vsem. Čau, čau! Ja, včasih se pa ne izide vse tako, kot smo si zamislili, a ne? Bravo, sova. Super ideja.